Ja, tole otroci dobijo v šoli, osnovna šola Besnica, če si pridem, dobiš tole napravo, ki ima kamero not, pa snema. V talijevem očesu. Verjetno še prisluškuje. Ta druga naprava je pa tale za dukci streljati. To zdaj učiteljice dajo v osnovnih šolah. Ja, mislim, Katja Cudrman, zelo brihtna punca zgleda, očitno. In to se tudi ne da izklopiti, ja, čudovito.